Attila, Aktia. Dă-i tine cu snap, no. Ja snimam te, ja. Ja, dej perse, no. Ki lahko te razvedri, pršo grej dlani. Življenje je na vse zabavno. Kot vrtiljak zavrti se. Če je preprosto enostavno. Če se požvi. Pošto drugič, to ni veljaj, ker nisem vedel, kašen je. Vajanje vsak dan za manj, sestni vendar je nočno, čič tako in še tako, kaj